Ali kot tukaj se vi v levo. No, naravno ste bliže. Ja, ampak ti mislim, če bi mogoče... Ja, v redu, bom za vi v levo. Samo da ne boste rekli, da sem shvatil zapeljati okoliriti v Varžet. Ne, to je namreč točno to, kar si ljudje o taksistih mislite. Kje in kako vas bo taksistov v prvi priložnosti nategnil, ne? Gospa, verjemite mi. Gospa, če bi vas jaz shvatil nategniti v svojem taksiju, mislim, jaz bi vas nategnil. In to kako? Tako da bi vi rekli hvala za popust, od zdaj naprej samo še z vami. Tehnika omogoča čudeže, ne? Ampak ne. Ljudje gledajo samo na to, po kateri cesti jih boš peljal. Pa če grem iz Most v Šiško čez Maribor, pa bo še zmeraj 23,30 €. Jaz sem se samo spomnil, da moram po zdravila in sem zato mislil, če lahko se vije v levo. Zdravila? Lekarna? Lekarna, ja. Te pa mora v levo, ta na Prisojni je bliže. Če bi šla naravno, bi lahko šla samo v tisto v Mostah, se pravi levo. No, torej ni problem? Ma ne, ni problem, kje pa, ne. Ajde, vozi Miško na demonstracije. Ha? Pred parlament. Gremo protestirati. Na centar je zaprt. Ga bomo podprl? Dosim bomo jebal mater! Te oboga ta tvoja makina, a? No ja, oboga. Se ta letnik 2004 je bil še kar u red. A že menjao kup lungo? Lani. Lani? Pa je viš točno za to se je folku strgal? Zgreba. Zato ker so še švabe postale cigani i nam podvaljuju jeftinu robu. Sto sam ti ja slepo na Honda prešaltu. Sam ne grem pa z njome ti ste ludake. A ti vidiš kaš ti hašišari su ti na teh demonstracijah. E majke mi da ne vem, a bi ih najprej mlatu pa pošišu, a obratno. Sad ti povem da maš tu svu hude hašišarke. Ti mi neki povej, a svi ti gdaj, osta malo, svi ti gdaj kako hašišarko, a? A? Pa će ti gdaj kako hašišarko? No ne, nisam. Nisi! Pa daj, moraš probat, ej! Sicer je isto, ampak moraš probat! Demonstracije su ti mila majka za jebačina. Živjo, Roman! Hej! Kaj pa zgodiš ti tukaj? A je to mogoče smrekov vršiček? Lahko spustite šipo, če vas moti. My God, mislim, da voham tudi ščepec limonine travice. Ja, kolonska od prejšnje stranke pa ščepec švica. Ušečkam ta von. Kam greva? Mi dva. Kam v sebi mi dva lahko šla? Kam bi me pa ti pelo? Ne vem, kamorkoli si želite. Ja, kamorkoli, se pa biš na Pariz, kamorkoli, mi da bi se lahko posod mila lepo. Celo v Celju. Če ne veste, kam bi radi šli, gosp... Gospodična, Roman, gospodična. Jaz sem še vedno na voljo. Čakam svojega princa na belem konju. No, tudi če s črnim taksijem pride, bo čisto super duper. Kam greva? A veš, Roman, da se vi taksisti v bistvu ukvarjate z najbolj osnovnim, ampak tudi najbolj zapletenim človeškim vprašanjem? Vas zanima izključno to, odkot nekdo prihaja in kam je kdo namenjen. Ampak moš vedeti, da nimamo vsi odgovorov na ta vprašanja. Ne razumem te. Kaj? Ne. Razumem te. Gunk. Da. Kam? Gunk. Da. Černut. Gunk. Da. Černut. Jo. Kaj to črnuč? Kong-kong-kong. Kaj? Kong-kong-kong, no. A ja, koliko stane to črnuč? Jo. Nihče ni več normalen. To je ta vaš krasni novi evropski svet. Vsi drugačni, vsi enakopravni. Veš kaj, kurac moj, smo vsi enakopravni.
Kdo ščiti nas, ki nismo drugačni? Zaradi teh vaših multikulti tuti fruti pizdari bo šlo vse v kurac. Ustvarili ste družbo ljudi s posebnimi potrebami. Enim tiči po strani visijo, drugi imajo prehlaje, tretji imajo flowmaster za glivice na nohtih. Vsi bi radi imeli posebne zakone, še najraje pa posebne cene, ne? A lahko to še pančiče vejame, prosim? Še malo pa nas bo 2 milijona manjšin v tej državi, ali kaj? Se bom kar usedil, a ne? Se vi zavedate, da ste ustvarili družbo ljudi, v kateri živ vsak neke vrste čudak? Včasih smo bili otroci pridni pa poredni, danes pa so otroci hiperaktivni pa depresivni pa avtistični pa cepljeni pa necepljeni pa kaj jaz vem, kaj že vse. Najbolj čudni je, če mu nič ne pali. Drugačno ste največja bolezn našega časa in vi ste jo ustvarili vi. Kdo mi? Pa vi, kravaterje, kako se vam že reče? Mislim, danes še fašisti blebetajo o človekovih pravicah pa se sekirajo zaradi lačnih v Afriki. Me zanima, kdo od vas bi se bil pripravljen odpovedati svoji jahtici za to, da bi bil cigan na Dolenjskem sit in oblečen. Ker vam ni problem to, da je cigan lačen, vam je problem to, da ni lačen Rom. Ker to, da je lačen, še ne pomeni, da je drugačen. Ne? In če ni drugačen, se vam jebe za njega. Jaz vse po pravici povem, cigan mi ni všeč in to je to. Vi ste pa hinavci, ker se pretvarjate, da vam ni vseeno za ljudi in naša družba je hinavska, ker se pretvarja, da je ni vseeno za človeka. Oprostite, ampak jaz res ne vem, kaj imam s tem, no. Pa kaj? Kako nimaš? Sej se bom prpel. Tisti mutavec prej, ki je zahteval posebno ceno in če jaz njemu povem, da zame niso črnuče nič bliže, ne glede na to, ali on sliši ali ne, mi boš ti rekel, da ga diskriminiram, da kršim njegove pravice, da teptam njegovo dostojanstvo, ne? Če pa mu dam popust, ne, boš hotel popust tudi ti, ne, ker nimaš za frizerja. In tvoj kolega bo hotel popust, ker mu je počel mozol nariti in na koncu bom jaz vse lepo pelal za ston. Ko bom pa prišel na pumpo pa rekel, dajte mi malo popusta, prosim, ne bodo pa gledali, kot da sem kenguru, ali kaj? Svet vsak dan mi se potapja, molk mrgle. Vedno znova tisoč majhnih nežnosti. Samo ste počasi spomnili, kam ste bili namenjeni. Ne. Ste šli na žare? Se vam z njim? Se na žare? Ne, samo pač, no. Mogoče sem šel pa na pošto, ne, to sem že bil. Kaj pa živite v domu? Mogoče ste pa kje bili in se vračate domov? Ne, je še prezgodaj, uf. Ste šli k zdravniku? Če ni na žale, je pak zdravniku, ha? Mogoče se so pa tljubice, pa se ne morem spomniti katere. Na to pa niste pomesali. Kaj pa sinu? Imate sina ali hčerko? Sina vam, jasno da imam sina. Sina vam, sina Boruta. K Borutu sem šel. Kam peljem? Vem. Kaj se ne morete spomniti? Bilo bilo lažje, če bi šla pogledat. Moste, Šiška, Fužine. Ma jasne, Fužine. Borut se že noče mešati s proletarijatom. Se boji, da bi se Švica pa žulal na lezo. Trnovo? Trnovo so Fužine za Slovence. Rožna dolina. Proti takim, kot je on, ljudje demonstrirajo. Proti nam v 50-ih letih niso tako demonstrirali, kot proti njemu mesecu dne. Kako se življenje norčuje iz nas. Jaz sem profesor marksizma, moj sin pa študira bančništvo. Urle. Dajte nam mir, se ne bo on med komunajzer je živo. Mi smo zan butasti idealisti, ki nič ne razumemo. Ne razumemo, da ni došče, če imaš bazen. Da rabi še savno, pa sobo za fitness, pa psa, ker je pa je manj stroškov kot za trokom, a da. Nič. Sve se mi tega ne upa preznat, ampak jaz vem da ima on računu v eni od teh davčnih oaz.